Spoštovani učenci, bodoči dijaki, spoštovani starši. Srednja šola Tehniški strok Šiška v Ljubljani je šola z več kot 70-letno tradicijo na področju strokovnega in poklicnega izobraževanja. Na šoli izobražujemo za naslednje poklice: računalnikar, elektrikar, tehnik mehatronike, elektrotehnik in tehnik računalništva. Na šoli je okrog 900 dijakov v 33 oddelkih. Posebno skrb posvečamo strpnemu sobivanju, saj dijaki prihajajo iz več kot 50 občin in zelo različnih socialnih sredin. Naši programi izobražujejo za poklice prihodnosti, možnosti zaposlitve po končanem šolanju so velike, tako za tiste dijake, ki se zaposlijo takoj po končani srednji šoli, kot tudi tiste, ki šolanjem nadaljujejo na višjih, visokih ali univerzitetnih programih. Ponavadi dijaki izberejo študij na področju elektrotehnike, strojništva, mehatronike in informatike. Dobro opremljene učilnice in sodobni učni proces z veliko praktičnega izobraževanja ter izjemne povezave z gospodarstvom dijaku zagotavljajo najnovejša znanja in možnosti, da sledijo sodobnim tehnološkim trendom. Velik podarek je tudi na izobraževanju učiteljev, ki nova znanja in spoznanja vnašajo v izobraževalni proces, raziskovalne naloge, kroške in različne projekte. Šola je znana po strokovnih ekskurzijah, kroških programiranja, Cisco akademiji, raziskovalni dejavnosti, šolskih glasbenih skupinah, projektih Erasmus+, obiskih gospodarstvenikov, kariernih dnevih, prireditvah, dijaški skupnosti. Dragi bodoči dijaki, vabimo vas, da se nam pridružite na predstavitvah, ker boste lahko spoznali utrip šole, predvsem pa povezano vseh nas, ki smo del te šole. Dijaki, učitelji in ostali zaposleni vas vabimo, da se nam pridružite in postanite ponosni Šiškarji.